Evo, tole imamo krompir v mrkurju, je ves tretiran, strupi in tukaj gor vam piše. Tukaj le gor vam piše. Splošno, seme je strupeno in se ne sme uporabljati za prehrano ljudi oziroma živali. Tretirana semena ne uporabljati za prehranjevanje ljudi ali za predelavo. Hranite ločeno od hrane, pijače in krmil. Pazljivo ravnati z vrečkami, ki vsebujejo tretirane seme, hraniti izven dosega otrok, domačih živali in divjadi. Pri stiku z kožo in dihali ter pri rokovanju s tretiranim semenom in čiščenju opreme preprečiti stik z kožo in dihali ter nositi ustrezno zaščitno opremo. Po opravljenem delu in pred obroki umiti izpostavljene dele kože in roke, razsute seme odstraniti s tretiranim semenom, ne onesnaževati površinskih voda. To je to. Gospod, a boste kupil krompir strupen? Jaz pa imam eno vrečo pa pol za prodati. Super. Eno vrečo pa pol krompirja. No, tlele v Merkurju je tretirani strupen. A te povedal kaj za anketo? Ne še govoril, ker krompir je najem. Sam